Jaz se 4 leta učim slovenski znakovni jezik. Moraš si veliko zapomniti in pač s rokami moraš dati in moraš usta veliko uporabljati, ker bere iz ustnic, ne samo iz rok in je treba zelo razločno. Začneš z abecedo, da pač veš, kako se kakšne črke. Pol pa začneš z besedami kot naprimer živali ali pa poklici. Moja najljubša beseda je paje, ker je zato, ker pajek lize po steni izgleda tako. Najljubša beseda mi je bila želva, zaradi tega, ker je zelo zanimiva. Kretnike so podobne v bistvu, kot je naprimer poročen ali pa pečen. In če se tukaj zmotaš, je tako malo čuden. Slovenski znakovni jezik nama je pomagal pri pouku, tako da sva si pomahali, da sva se videli in sva si odkritali to nalogo in ta odgovor, ki ga nisva razumeli. Prvo mi bi pa prišlo, če bom naprimer kdaj spoznala, tako srečala kakšnega, ki bi bil gluh in da bi se lahko z njim sporazumevala.